ko nahajamo se na izhodišču učne poti po sledeh Vodomca v vasi Cerovo, kjer je pričetek širše učne poti in sicer se pot prične tukaj le v vasi, nadaljuje proti Logu, kjer je urejena ožja naravoslovna učna pot po sledeh Vodomca in popotniki se lahko kasneje tudi sami odpravijo preko gozda, mokrotnih travnikov do zaselka Podlom, kjer jih sprejme srčno ljudstvo naših prebivalcev podlomarjev in se na to kasneje lahko napotijo proti Županovi jami, kjer je možen ogled in tudi naprej se pot nadaljuje proti taboru Cerovo, kjer je isto možen ogled pa kulturne znamenitosti. Ne? Tako da imamo en tak preplet naravnih in kulturnih znamenitosti in se potem tudi ta pot kasneje zaključi spet v Cerovem. Sama pot je dolga dobrih 5 kilometrov, je fizično nezahtevna, ne? Tak lep sprehod po neokrnjeni naravi in praktično na pragu prestolnice ne? Se res lahko posvetimo čistemu oddihu. Tako. Županova jama je ena od najlepših jam na Dolenjskem krasu, to v bližini Ljubljane. Mi se nahajamo 25 km od Ljubljane. To je jama z več kot 90-letno tradicijo turizma. Odkrita je bila leta 1926 in že takoj v naslednjem letu tudi urejena za turistični obisk. Sestavljajo 7 dvoran. Ko obiščemo teh 7 dvoran, spoznamo tudi praktično vse pomembne podzemeljske kraške pojave, različne oblike kapnikov, ponvice, potem vidimo sledi delovanja podzemeljske vode. Dobar dan, nahajamo se na taboru nad Cerobim. Tu je eden najbolj ohranjenih protituških taborov na Slovenskem. Nastanek tega objekta sega v leto 1300, ko so začeli graditi cerkev. Potem se je pričela turška nevarnost z temi turškimi upadi, zato so krajani pričeli graditi trdnjavo.
Nahajamo se v podružnični cerkvici svetega Nikolaja na taboru nad Cerobim. Posebnost te cerkvice je bogata kulturna vrednost. In sicer cerkev ima bogato jezelezlan glavni oltar, na katerem se nahajajo štirje kipi. Potem ima poslikano steno, ločno steno, ki so jo slikali hrvaški slikarji in sicer pred 500 leti.